omejiti meje, kajti gospodarstvo, tako kot promet, kot okolje in druge stvari, ne pozna meja in je skupno, tako da smo pravzaprav na nek način s tegobami in z rešitvami upeti v širše okolje in ga poskušamo in tudi rešujemo seveda skupaj z drugimi deležniki, z drugimi občinami, sosednjimi. Pri nas pa seveda je specifika ta, da imamo zelo veliko majhnih podjetij, obrtnikov, bi rekli, pač posledica uničenja tezenskega industrijskega bazena, kjer je veliko ljudi ostalo brez služb in so potem pač se morali sami znajti, kot se temu reče, in so se mnogi zelo dobro znajdli in imajo danes zelo uspešna podjetja, ki počasi prerastejo iz majhnega v velika in potem tudi odidejo od nas, ampak jaz nič slabega ne vidim v tem.